tja gor. O, majko mila, stoj. Prvi dan, smo v Ljubljani, gremo proti Litiji. Kam pa grem? V nasmer. Zdaj zaenkrat še na asfaltu, ampak ne po boje predolgo, ne? Po moje me čaka vse, od gozda do nekih hribov sem gledala, to mi ni najbolj všeč. Pa je, da moramo iti na ono stran, ampak meni to tako deluje, da tle pač ljudje ne hodijo. A so že klanci, ali kaj? Pa zdaj se komi začela! Spet smo pri tej železnici, v bistvu smo naredili samo en velik krok in to je to. Evo, zdaj smo na razpotju Ljubljana-Laze. Glede na to, kaj delam, lazim, bi šla rajš v Laze, ampak ne. Grem v Dolsko. Dolsko je pa v tej smeri naprej. Zdaj mi bo ta Ivanščica rešila dilemo. Pivo, voda, pivo, voda, pivo, voda, pivo! Gremo na pivo. Evo, Križevska vas. Da se malo spočijemo, pa da malo pridemo k sebi. Hello! Oh my god! Evo, da boš tudi zgledala tako, kot se zapravo reprezentanco Pivo in cvetja 2022 spodobi. Trenutno sem v Moravški občini in res je lepo. Malo se spet zavedamo, koliko je v Sloveniji lepo in tako prav tak mir je, prav napilate z energijo in se mi zdi, da točno to rabim. Malo po konc. Zdaj se s našo spuščamo proti zaključku prvega dneva. Prvi dan je končan, jaz sem na cilju, se vidimo jutri. Dobro jutro, Slovenija. Drugi dan Trbovlje prihaja. Noge me že pečejo, priznam ful. Pa veste kaj. Gremo. A se da plačati po vlastna kartica, ali vsem gotovina? Aj, joj, nimate. Če ne mora varijati. Odštevam zadnje metre do Kiselca. Tukaj spodi je in jaz komi čakam. Predzadnja postaja drugega dne, Zagorje ob Savi. Samo še eno postajo imam danes in to je Trbovlje. Tako da komi čakam, moje Trbovlje, prihajam. Ledena je, oj, in to še zate snemati. Punca, ful hvala. Oh my god, stari. Zaključila sem drugi zelo težek dan. In sicer kje? V mojih Trbovljah. In jutri nas čaka še zadnja točka, veliki finale v Laškem. Se vidimo tam. Živjo. Tretji, zadnji dan. Trbovlje, štartamo proti Laškem. Konec! Tja gor. O, majko mila, stoj. O, prisežem. Aj, to je to. O, my god, klobuk! Klobuk dol, zadeva rešena. Še dva manjša hribčka sta in pol Via Laško. Gremo.
gor so ljudje, končno ljudje. S prepožki. Situacija je tako. Koliko je še do Laškega? Ja, približno urca. Prišli smo, da podpiramo našo Jano, ko se bo pojavila v Laškem. To je to. Jaz sem v Laškem. Evo, srce je Laškega, tovarna Laškega. Uspešno upravljen izziv. Samo največje legende pridejo peš iz Ljubljane v Laško. Wow! To je to. Ljudje, več pa ni. Čin, čin. Festival Pivo in cvetje v Laškem od 15. do 17. julija.